Jezus nas vabi, naj spremenimo življenje, naj spremenimo pot, kliče nas k spreobrnjenju. In to pomeni boriti se proti zlu, tudi v našem srcu. Gre za boj, ki ti ne prinaša umirjenosti, ampak ti da mir. Tako je papež Frančišek poudaril v homiliji med današnjo jutranjo mašo v domu svete Marte. Po njegovih besedah je to tisti ogenj, ki ga Jezus vrže na zemljo in o katerem danes beremo v Evangeliju. Ogenj, ki od tebe zahteva spremembo. Cambiare il modo di pensare, cambiare il modo di sentire. Il tuo cuore, che era mondano, pagano, diventa adesso cristiano con la forza di Cristo. Spremeniti način razmišljanja, spremeniti način čutenja. Tvoje srce, ki je bilo posvetno, pogansko, zdaj postane krščansko s Kristusovo močjo. Spremeniti se, to je spreobrnjenje. In spremeniti način delovanja. Tvoja dejanja se morajo spremeniti. Sveti oče je poudaril, da gre za spreobrnjenje, ki vključuje vse, telo in dušo, človeka v celoti. Gre za spremembo, vendar pa to ni sprememba, ki jo dosežemo z lepotičenjem. Gre za spremembo, ki jo naredi Sveti Duh, znotraj. In jaz moram storiti, kar je v moji moči za to, da bi lahko Sveti Duh deloval. In to pomeni boj, boriti se.